Zavetišče Horjul, ki skrbi za zapuščene živali z območja naše občine ter številnih drugih, veliko časa nameni tudi osveščanju ljudi o pomenu kastracije in sterilizacije, o ravnanju z živalmi in ne nazadnje tudi o pravilni skrbi za prosto živeče živali. Njihova največja želja je namreč, da bi vse živali živele dostojno življenje, bile oskrbovane, ljubljene in nikoli prepuščene kruti usodi, ki jo srečujejo vse živali brez skrbnikov, pa tudi tiste, ki sicer imajo hranitelje, a je njihova usoda prepuščena sreči, da se izognejo kolesom vozil, plenilcem in drugim nevarnostim v svojem okolju. V sredo 24. maja je tako v medvoški knjižnici Maša Cerjak-Kastelic, zastopnica Društva za zaščito živali Ljubljana in več kot 15 let prostovoljka v zavetišču Horjul, predavala o skrbi za domače in prosto živeče mačke. Čeprav so se predavanja v knjižnici udeležili predvsem tisti, ki so ljubitelji mačk, med njimi so bili tako lastniki mačk, kot tudi tisti, ki skrbijo za prosto živeče muce, pa je bilo namenjeno. Čisto vsem. Tistim, ki imajo mačke, ki srečujejo mačke, ki imajo radi mačke, tudi če ne marajo mačk, čisto vsem. In kakšen je bil pravzaprav cilj tega predavanja, da jih osvestite o tem, kako skrbeti za mačko, da mogoče pokažete tudi, zakaj recimo ni v redu, da so mačke spuščene zunaj, da niso oskrbovane tako, kot je treba? Ja, absolutno. Povedali smo nekaj o tem, kako dobro poskrbimo za našo domačo mačko, za našega domačega ljubljenčka, kakšne nevarnosti jim lahko grozijo v zunanjem svetu, zakaj je fino, da so take mačke notranje, kako jim potem omogočimo kvalitetno življenje, da se dobro počutijo, čeprav so notranje, in pa nekaj o prosto živečih mačkah, se pravi o tistih, ki živijo v našem okolju brez skrbnika, ki nimajo nikogar, ki bi za njih poskrbel, pa vseeno verjamemo, da smo ljudje za njih odgovorni, a ne? Se pravi prav, da jim pomagamo, če rabijo našo pomoč, da tudi tistim omogočimo neko kvaliteto življenja. Glede mačk prevladuje kar nekaj stereotipov, zaradi katerih se jih smatra kot neka skoraj neumrljiva bitja, a v resnici ni tako. Ja, mačka žal nima 9 življenj, tako kot si mnogi mislijo. Tudi ne pristane vedno na nogah, tako da padci so lahko škodljivi. Pa mogoče, da saj bomo imeli mladičke, a ne super solušni, bomo vse oddali v nov dom, kar verjamemo, je res, ampak vseeno je živali veliko več, kot je dobrih lastnikov zanje. Zato želimo, da bi ljudje svoje mačke sterilizirali, kastrirali, preprečevali nove mladiče, pa čeprav so tako luškani. Kar veliko mačk je še vedno prepuščenih samim sebi, tudi zato, ker v okolju prevladuje mnenje, da morajo biti proste. Eno najbolj zakoreninjenih prepričanj, ki ga bo najbolj težko izkoreniniti, je to, da mora biti mačka svobodna. Kaj vi pravite na to trditev? Da je mačka domača žival in da je svoboda lahko prinese veliko težav, da jo lahko povozi avto, lahko jo povozi vlak, kosilnica, lahko ji ljudje škodujejo, dobi različne bolezni, različne poškodbe. En kup težav je, ki jih zunanje življenje prinaša. Zato jaz verjamem, da je za naše mačke treba poskrbeti in jim omogočiti varno okolje. Če je to lahko zunaj, če imajo neko ograjeno dvorišče, kjer ne morejo čez ograjo, super, ampak tudi majhnim otrokom ne pustimo, da kar prosto letajo okoli po mestu, po naseljih, tako da mislim, da tudi za naše domače živali moramo poskrbeti. Kljub izjemnemu porastu informacij, obveščanju, na vse zadnje rasti zavesti o živalih kot o čutečih bitih, pa stanje še zdaleč ni takšno, kot bi moralo biti. Žal še vedno srečujemo ogromno mačk, za katere ni poskrbljeno, ki imajo težave. Ljudje še vedno se poskušajo znebiti mladičkov, ki jih niso želeli. Tako da mi želimo še malo bolj sočutno družbo, ker se bomo zavedali, da smo udomačili te živali, da so del našega življenja, našega sveta in da je prav, da za njih poskrbimo, ne da pogledamo stran, ko rabijo pomoč. Stran pa zagotovo ne pogledajo v društvih za zaščito živali. V Medvodah je izjemno aktivno društvo Rek Sin Mila in pa v pristojnih zavetiščih. Za občino Medvode je to zavetišče Horjul. Vedno, ko srečamo mačko, ki nima skrbnika, se lahko obrnemo na zavetišče, če je bolna, če je poškodovana, če je mogoče bila v prometni nesreči, zato da se lahko pomaga, da se oskrbi poškodbe, da se oskrbi rane in seveda zato, da se mačke sterilizira in kastrira, da se prepreči vse neželene mladiče, da nimamo potem nadaljnjih težav.
oziroma da iščejo starega ali novega skrbnika, da jim poiščemo nov dom, nekoga, ki bo za njih poskrbel. Zavetišča so tekom celega leta prepolna živali, ki iščejo nove skrbnike, seveda takšne, ki bodo zanje poskrbeli enako ali bolje kot v zavetišču. Živali nam bogatijo življenje in nam obenem dajo neko odgovornost, a po drugi strani tudi ogromno radosti. Zakaj je torej fino imeti mačko? Ker so super, zato ker se lahko z njimi stiskamo, ker pomerjajo, ker predstavljajo neko bližino, tudi neko odgovornost, da imamo v življenju za nekoga za poskrbeti. Seveda pa je potrebno, ko se za žival odločimo, pretehtati vse vidike odgovornega lastništva, tudi morebitne nepredvidene stroške za oskrbo, pa seveda zavedanje, da je to bitje, ki nam je zaupano v doživljenjsko oskrbo in temu primerno ravnati. Tudi mačke niso potrošna roba, tudi one so živa bitja, so čuteča živa bitja, prav je, da za njih poskrbimo, da jih ne prepuščamo samih sebi. A ne? In tudi sterilizirane in kastrirane mačke še vedno super dobro lovijo miši, tako da nismo nič zgubili, če preprečimo neželene mladiče, ampak če kvalitetno skrbimo za svojo žival. Če živali ne morete imeti, pa bi kljub temu radi nekaj naredili zanje, lahko društvom in zavetiščem priskočite na pomoč s tekstilom, ležišči, čistili in razkužili, vrečkami za smeti, s pledničnimi podlogami, peskom za mačja stranišča, ampulam proti zajedavcem in na vse zadnje s kvalitetno hrano in priboljški. Ali pa z nakazilom preko SMS sporočil ali na transakcijski račun. Prav vsake pomoči bodo veseli.